Živjo. V zadnjem letu sem bil zaposlen kot organizator dogodkov v največjem coworking prostoru v Pragi na Češkem. Življenje je bilo super, življenjski standard še boljši, tudi veliko boljši kot tukaj, predvsem pa pivo, res tisto pivo je bilo tisto bitno in fenomenalno. Vendar sem na neki točki začutil, da se moram vrniti v Slovenijo in se posledično tudi vrnil. Ena izmed prvih stvari, ki sem jih naredil po vrnitvi v Ljubljano, sem se odzval po vabilu kolegov iz kreativne cone Šiške, prostora, kjer se združujejo in delajo mladi slovenski, predvsem industrijski oblikovalci. Priredili so mi tisti tipičen balkanski fest z veliko, dobro, v tem primeru poceni piva, veliko čevapčičev in temi zadevami. Pa so sledile tiste standardne debate, Marko, kako si, kako je bilo, kaj si kaj počel. In da ne bi bil neuluden, sem jih poprašal enako nazaj, kako ste pa vi? Pa so rekli, veš, Marko, sej načelno maj super, pa to, sam, žal, nimamo služb. In ker nimamo služb, nimamo denarja za realizacijo projektov in svojih novih produktov. Takrat sem se spomnil, ker sem bil tak mali, po krogu, pa rdečeličen, pa skakajoč naokol, pa sem blazno rad igral klaviature, sem želel postati glasbenik, ali pa mogoče še kar umetnik, pa slikar zraven. In je moja mama zmeri govorila, veš, Marko, v umetnosti ni denarja. Sem rekel, prav, kurc, grem pa študirati nekaj drugega, sem nekaj doštudiral in sem relativno uspel. Relativno. Žal ne moram reči enako za kolege iz kreativne cone Šiške in za številne ostale slovenske umetnike in oblikovalce. Zato bi lahko tisti večer, by the way, bil res fenomenalen poletni večer, lahko bi tisti večer preprosto uživali, malo popili, pa to, kar pravzaprav tudi smo, vendar smo prišli na idejo. Nekaj treba spremeniti. Kaj, če bi na neki točki se pojavili, v nekem prostoru pokazali, kaj lahko naredimo, in potem preprosto na drugi točki, recimo temu točka B, izginili. Vendar bi izginili s stilom. Rodil se je projekt Pop-up dom. Pop-up dom je bilo enomesečno stanovanje v središču Ljubljane, kjer je približno 50 slovenskih oblikovalcev in umetnikov od nekako od glave do peta, pravzaprav od peta do glave, opremilo celotno stanovanje. Posameznik, obiskovalec je lahko prišel v to stanovanje in kupil vse. Najprej si ogledal in si kupil vse, pravzaprav vse od se pravi, najmanjše šalce, krožnika, luči, zofe, omare in tako dalje. Mislili smo, da je projekt popolnoma nov, vendar ne. Že v letu 1970 sta namreč zakonca Ivanšek postavila prvo pop-up slovensko oziroma balkansko pop-up stanovanje, ki je predstavljalo nek prototip jugoslovanskega stanovanja. Verjetno si prepoznate neke klasične elemente oziroma pohištvene elemente, ki jih vidite za menoj tega tipičnega jugoslovanskega stanovanja. Verjetno tu najdete še kakšen kos, mogoče kakšen kraljev stol rex ali pa kaj podobnega doma, če pa ne doma, se je v stanovanju vaših babic. In konkretno, vsi te pohištveni elementi tistega časa so imeli to lastnost, da so bili blazno dobro narejeni, kvalitetno narejeni in kljubovali so zobu časa. In temu duhu smo želeli slediti tudi sami. Kdo smo bili avtori? Začetno je bila tista ekipa začetka, ki je bila na tistega poletnega dne v kreativni coni Šiška, jedla tiste čevapčiče in pila tisto poceni pivo. Vendar smo videli, že v tem projektu je blazno velik potencial in smo posledično povabili še ostale slovenske umetnike in kreativce, da se nam pridružijo. Bilo nas je 50, to je edina fotografija, ki je nastala, ker veste, ena najtežjih stvari sploh je nekako združiti pa koordinirati veliko ekipo umetnikov. Blazno, blazno težko, pač ne poskušati. In način, konkretno, kako lahko realiziraš en projekt, ko pa nimaš nekih financ, nimaš nobene finančne podlage. Ok, imaš pa nadarjene ljudi, ki imajo veliko mero ekspertiz in znanja, da realizirajo projekte. V primerjavi ponovno s Češko, Slovenija ima en problem, temu problemu se reče nepremičninski balon,
V Ljubljani konkretno je praznih tretjina poslovnih prostorov, pa je 3500 stanovanjskih enot. Zakaj so prazne? Zato, ker so valjda cene previsoke. In tole prelepo stanovanje v prvem nadstropju na Kongresnem trgu v Ljubljani je imelo eno to slabo lastnost. Stalo je 4000 evrov na mesec. Do lahko plača 4000 evrov na mesec. Neverjetno. In imelo je pa še na drugo zanimivo lastnost, in sicer, da je bilo na trgu 2 leti. Noben valjda tega stanovanja ni najel in na podlagi pol nekih dogovorov, prigovarjanja bolj, no, lastnika, nam je lastnik to stanovanje odstopil. Vendar ne na lepe oči, ampak za neko kompenzacijo. In sicer konkretno, kar smo naredili, smo se zmenili, mi njemu adaptiramo stanovanje, mu postavimo, preuredimo kuhinjo in kopalnico, on pa nam stanovanje odstopi. Zdaj, ti smo mogoče klasični before and after, kuhinja pred obnovo in pa kuhinja po obnovi. Zdaj smo imeli problem, ker nismo imeli normalno sredstvo, da bi šli pač v nek prodajni salon in preprosto pač kuhinjo kupili, najeli mojstra, da bi to zadevo zmontirali, ampak smo mogli s kuhinjo sami postaviti, zrisati in vse. Tako da so bili v tem stanovanju vse, kar so lahko obiskovalci videli, so bili izključno naši produkti, narejeni pa tudi slovenskih materialov. Mogoče dnevna soba, ena druga perspektiva. In sicer to stanovanje, rečemo, ja, ta dnevna soba je imela tako 40-50 kvadratnih metrov, res taka velika zadeva, to kot recimo moje stanovanje, ampak kakorkoli to stanovanje je bilo tako, tak nek popoln model stanovanja, imela kuhno, kopalnico, dnevno sobo in pa seveda bar z lastnim barmanom, ker so mogoče sanje vsakega moškega. In konkretno, želeli smo ponuditi nekaj več. Slovenci blazno radi pač tipamo takšne in drugačne zadeve. In delovna soba je bila taka, naprimer, da je bilo v njej 300 produktov, posameznik je lahko prišel noter v prostor, pogledal tisto šalce, malo potipil in je posledično tudi kupil. Predvsem smo pa želeli biti inovativni, predstaviti oziroma pokazati, kaj smo zmožni, kakšne produkte lahko oblikujemo. Konkretno za menoj luč, oblak, floating cloud. Želeli smo pokazati nove, oziroma, dobro, že stare tehnike, reuse, ponovne rabe, ko lahko v bistvu starih elementov, starih gradnikov sestaviš nekaj novega. In na podlagi tega reuse smo oblikovali tudi predsedniški stol. Zakaj predsedniški stol? Ker je na njem sedel trenutno še aktualni predsednik države, oziroma stric Danilo, kot smo ga takrat imenovali. In želeli smo, poleg neke celostne izkušnje, smo želeli ponuditi še nekaj več. In sicer veste, kreativci niso zgolj umetniki, vendar so vsi tisti, ki nekaj kreirajo, se pravi, glasbeniki, organizatori, vizualni umetniki, kakorkoli. Tisti, ki nekaj kreirajo. Zato smo priredili skozi cel mesec še celostno paleto dogodkov, naredili oziroma priredili smo modno revijo, kako izvesti modno revijo v stanovanju, blazno, blazno težko. Ampak ravno zaradi tega, ker je bilo težko izvesti in ker smo izvedeli, sta gospodični oziroma modni oblikovalki, ki sta aktivno sodelovali pri tej modni reviji, dobile pozornost in konkretno tudi naročnika. Prirejali smo kulinarične večerje, konkretno eksperimentarno molekularno kuhno, kjer smo združevali nezdružljivo govedina s kakavovim posipom, bananin mus s peteršiljim posipom, neke take zadeve. Sem mi pripravili neko celo listo zadev, ki bih mogel povedati, sem valjda pozabil. In pa konkretno tale prelepa, predvsem pa nadarjena gospodična, ki je pela pred menoj, je pela tudi pri nas. Želeli smo pričarati oziroma pripeljati koncert v dnevno sobo. In smo imeli nek dnevnosobni koncert. In pa mogoče še odziv na projekt. Odziv je bil neverjeten, večkrat neverjeten, fenomenalen, bi lahko rekel. 20. oktobra, se pravi 2 meseca nazaj, preden smo projekt otvorili, je bilo, uro pred otvoritvijo me je vprašal nekdo, eden izmed oblikovalcev, ti, Marko, pa si mogoče pomislil na kakšnega varnostnika, tako čisto preventivno, če veliko ljudi pride. Sem rekel, ti, zakaj pa, se bojo prišli sam neki znanci pa kolegi pa to, tam cirka 30-50 ljudi. Pa sem pomislil še enkrat, sem preventivno poklical, najel dva varnostnika in že
na ob uri otvoritve se je pred vhodom nabralo 500 ljudi. Hvala Bogu za ja, tiste varnostnike. Dogodki so bili popolnoma razprodani, se je zgodilo pa še nekaj, kar nismo vedeli, da se bo zgodilo, in konkretno zdaj, zadnji teden, dva nazaj sem bil v Berlinu, ko sodeloval na nekem simpoziju in je do mene prestopil en stric in je rekel, so you are the guy who managed pop-up home, pa sem rekel, ja, would you like to have a place in Berlin to do the same project? Pa sem rekel, ja, ne, valjda, zakaj pa ne, of course. In zato, mogoče za konec, to ni bil konec, to je bil šele začetek trdega dela oziroma boja mladih, ki ne bomo z revolucijo, ampak z vsemi močmi, vsem, kar imamo, nadaljevali, dosegali Evropo in končali pri svetu. Hvala.